Evo, naš prvi govorec Jože Podgoršek, dekan in pa varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano, spregovoril bo o tem, kaj je prehranska veriga, kaj jo sestavlja, kako doseči njeno trajnost, kakšni so odnosi v prehranski verigi. Najbolj všeč mi je bil vaš stavek v PowerPoint prezentaciji, kjer piše, da je slovenska hrana zaupanja vredna hrana. Pa vam prisluhnimo, pa nam to povejte. Hvala lepa. Hvala lepa in lep pozdrav tudi v mojem imenu. Moram izraziti kar navdušenje, da sem bil povabljen strani Studija 12 na ta današnji dogodek, zato ker lepo ste začeli, tudi jaz sem kmet, ne? In to sem že veliko krat do zdaj poudaril in tudi prihajam iz kmečke družine in zato še toliko bolj verjamem, da lahko na teh kmečkih koreninah morda naredimo tudi kakšen drugačen premik v varnosti, prehranske varnosti naše ljube države. Ne? Ja, res prihajam iz... Okay. Res prihajam iz, pač iz šole in pa ponovim sem tudi varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano in te zadnji trije meseci, kot na mestu varuha, od 1. marca naprej sem na tem mestu, so sicer pomembno, predstavljajo za me en velik izziv, predvsem pa tudi malo, predstavlja tudi veliko skrbi za slovensko prehransko verigo. Zato ker v teh treh mesecih sem spoznal marsikaj, med drugim tudi, bom kasneje malo se dotaknil tudi tega, inovativnost nekaterih, kako lahko kmeta živilsko predelovalno industrijo, zadruge in tako naprej malo stiskajo za vrat. Ne. Po drugi strani pa tudi, moramo biti pošteni tudi do sebe, ne, da to je pa ne, ni, že dlje časa znano dejstvo, da tudi mi ne znamo na drugi strani, pridelovalci, zadruge, morda živilsko predelovalna industrija, se bolje med sabo povezati, sodelovati in s tem tudi povečati svoje pogajalske izhodišča. Zakaj ima, ne vem, velja trgovina tako moč v tem slovenskem prostoru, pa tudi širše v evropskem, je to kar znano dejstvo, zato ker je pač odkup vezana nekaj, le nekaj, skoncentrirana le nekaj igralcev, vsi ostali jim pa ponujamo, ne vem, eni in isti, ne vem, česen, ker sem že tudi sam bil pridelovale česna, a ne, zdaj ne smem biti več, žal, ampak tako je, ponujamo tisti česen, ne vem, 50 slovenskih pridelovalcev, 3 veletrgovcev. Normalno, da ko dobiš pogodbo v podpis, ne razmišljaš, ali boš podpisal ali ne boš, prebereš pa veš, kaj te čaka in jo podpišeš. Ne? Ali pač ne. To je pač odločitev vsakega posameznika in zato sem tudi presenečen nad izborom, da sem bil na koncu tudi izbran za varuha, ampak zato sem se tudi prijavil na mesto varuha, ker verjamem, da se da v tem slovenskem prostoru narediti tudi še kaj drugače. Z gospod Ireno sta zdaj malo kremljala v nekih minutah, sekundah pred tem današnjim dogodkom, ne, in je še enkrat podarila, ne, dajmo narediti nekaj, ker ve, da nekaj pletemo na šoli in tako naprej, s konzorcijom biotehniških šol, vseh slovenskih metijskih šol in tako, ne, da pletemo nek morda nov način povezovanja, sodelovanja, iščemo neke nove poti, s katerimi bi lahko naš slovenski potrošnik pa res jedel zaupanja vredno hrano. Zato verjamem, da, ker res verjamem, da je hrana pridelana v našem lokalnem okolju zagotovo bolj zaupanja vredna hrana, kot hrana, ki jo pripeljemo drugje. Pa morda samo za primer, večkrat sem povedal primer dobre prakse, ne, Lušt in Tuš, ne, ki sta znala razviti tudi odlično sinergijo v razvojnem smislu samega Lušta, predižnika, ki ga vredno vsi poznamo, in pa na drugi strani tudi trgovina Tuš je od tega nekaj pridobila. Ampak ta Lušt ne, vseeno raste, ne raste v zemlji, to je pač ne hidroponski, ampak če že pogledamo, kje je prednost tega našega Lušta, če ne, če nikjer drugje, že v tem, da ga obilajo zrelega in zrelega pripeljajo v trgovino. Ne, da poberemo zelenega, se predižnik dozori, ne bi problem, kot banana, ne, oberemo zelenega, naložimo na kamione, na ladje in peljemo počasi proti Sloveniji in v tem času lepo pordeči. Je lep za videti, ampak okusa pa ne pridobiva. In je zato ta paradižnik, čeprav je na hidroponiki, ne, na nekih kokosovih vlaknih lepo raste, pa je to vrhunska čista tehnologija in tako naprej, je zagotovo boljšega okusa in bolj varen kot tisti, ki se vozi po kamionih in po hladilnicah še 14 dni in tako naprej. Ne.
Skratka, kaj je naša prehranska veriga? Ne? Mi v Sloveniji imamo različne poti, kako prihaja hrana iz njiv do končnega potrošnika. Sam osebno zredno podpiram neposreden kontakt potrošnika in pa pridelovalca. Zakaj jo podpiram? Skratka, to je, kar vidimo zdaj tle zunaj, prideš na kmetijo ali na tržnico in kupiš od tistega, ki ima umazane roke od pridelave, ker je ravno zapusto nivo. Zakaj verjamem, da je to morda še najbolj zaupanja vreden način prehranske verige? Zato, ker vsi vemo, če imaš pred sabo kupca, kot pridelovalec, če imaš pred sabo kupca, pa če prideš še s kakšnim otročkom in tako naprej, ja potem boš dvakrat razmislil, kakšno hrano mu boš dal, ki jo bo on doma jedel. Če pa jo peljamo, ne, druga pot verige je, ne vem, kmet, veletrgovina, kupac. Ne. Če pa ti prepravljaš neko hrano za veletrgovino in ne poznaš kupca, pa ne bom rekel, da delamo nekaj, kar bi ne vem, negativno plivalo na to hrano, ampak daš zraven tudi kakšen česen, ki ni lih najbolj lep. Ne. Vam tako rekel, po domače, v mojem primeru. Ne. Ker itak ne veš, do ga bo kupil, trgovina to vzame, da na police in potem je vse varno, je vse v skladu z zakonodajo, ampak ni morda je kakšen mal udarjen, pa tako naprej. Skratka, takega, ki ga morda končimo kupcu v roke ne bi dal. Še posebej zato, ker promoviraš tudi sebe, ko se pogovarjaš s končnim kupcem. Zato trdim res, da je ta veriga najkrajša in da je tudi verjetno zagotavlja največjo zaupanje med posameznimi partnerji. Najpogosto pa je tudi v slovenskem prostoru vmes med pridelovalcem in končnim potrošnikom oziroma trgovino, ne, še zadružni sistem in pa tudi še živilsko-predelovalna industrija. Tudi na tem segmentu bi se dalo v slovenskem prostoru narediti marsikaj. Lepi primeri iz sosednje Italije, Avstrije nam kažejo, da se tudi z boljšim, morda učinkovitejšim, no, ne bom rekel boljšim, z učinkovitejšim zadružnim sistemom lahko naredi marsikaj drugače, kot delamo v Sloveniji. Ne? Lep primer, zakaj tudi zadruge v tem našem slovenskem prostoru niso tako pomemben sogovorec in zato ne zagotavljajo nekih pozitivnih praks in zato rabimo varuha odnosov v verigi preskrbe s hrano, a ne? Zato, ker so tudi slovenske zadruge na nek način mehne, premehne, ker tudi zadruge konkurirajo med sabo. 15 zadrug prodaja mleko, 15 zadrug prodaja meso, ne? 4 zadruge prodajajo zelenjavo, od tega je recimo v Sloveniji, da morda pridelamo zdaj že 40 tisoč ton zelenjave, največja zadruga je Kazje Krka, vredno vsi poznate, proda 4 tisoč ton zelenjave, 10%. Imamo še agrarijo Koper na približno tam dobrih 1000 ton, pa Kazje Ptuj nekaj 1000 ton, pa smo že na okrog. Ne? Ostalo prodajajo kmetje neposredno trgovini. In kako ne se zdaj posamezna kmetija, posamezna zadruga pojavlja kot konkreten pomemben sogovornik, ki bo preprečila nepoštene prakse, ki bo zagotavljala trajnost in tako naprej. Vredno težko. A ne? Po drugi strani vsi vemo, da zadružni sistem v Sloveniji je mal problematičen, pa zdaj smo žal kot kmet, ne zagovarjam razprodaje slovenskega premoženja, tudi živilsko-predelovalne industrije, niti kot varuh, zato ker vem, da prodaja žita, pekarni, grosupla, merkatorja in da ne naštevam naprej. To zagotovo vpliva tudi na odnose teh do dobaviteljev, do kmetov, do zadrug, do živilsko-predelovalne industrije. V kakšnem smislu? Ne? Ja, postajajo trši pogajalci, definitivno. Ne? Nihče ni kupil neke slovenske industrije kot dobrodelnež, ampak enostavno zaradi interesa kapitala. In tudi Mercator, če je prej deloval zgubo, zdaj posluje z dobičkom, pomeni, da so nekaj mogli ne naumiti. Zakaj mi tega Slovence nismo znali? Ne? To je drugo vprašanje. Skratka, kot kmet, seveda se bi bil vesel, če bi ta industrija ostala v slovenski lasti. Tudi na kmetijah ne prodamo zemlje kar tako, morate res že za nohte, da prodaš. Ne? Ampak po drugi strani pa imamo priložnost, ki smo jo vredno zamudili, kjer bi pa lahko zadružni sistem nekaj odšpilo. Neka študija iz leta 2010, agrarni ekonomisti so jo naredili na biotehnički fakulteti na Univerzi v Ljubljani, kaže rezultate, ki so bili zame pa res presenetljivi, da bi lahko z učinkovitejšim skupnim nabavnim trženjem repromateriala, gnojila in tako naprej, in pa morda z mal boljšim sodelovanjem na prodajnem trženju, ko sem prej rekel, da bi se pri mleku mal skoncentrirala ta moč, da bi lahko na leto v zadružnem sistemu v slovenskem kmetijstvu prihranili 30 milijonov evrov. To pomeni, vsako leto skor kupimo eno žito, če sem čist pošten.
to je, mislim, da je bilo za 33 nekaj tazga, milijona evrov prodano. Ali drugače povedano, vsaka ura, vsaka slovenska kmetija vrže čez okno 5 do 6 centov, pa jih mečemo, pa bomo videli, kaj izgubljamo. Ne? To je bila študija narejena, napisana in tako naprej in sem bil presenečen. Skratka, s tem sistemom bi mi lahko verjetno v slovenskem prostoru rešili marsikakšno težavo, ki, o kateri govorimo danes in verjetno potem sploh varuha ne bi rabil, ker ne bi imel kaj varovati, ker bi bili med sabo dovolj džentelmenski. Ne? Ok, bomo probali zdaj mi tole. Aha, gre, evo, sem bil predaleč. Ja. Jaz verjamem, da je slovenska hrana zaupanja vredna hrana. Zato, ker Slovenci smo še vedno, zgodovinsko gledano, ne, še vedno pri porabi, poprečni porabi fitofarmacevskih sredstev in pa gnojil in ostalih kemičnih preparatov, ne, pri pomočkov, ki jih uporabljamo v sami tehnologiji, daleč pod evropskim poprečjem. Daleč pod evropskim poprečjem. Poleg tega imamo še pač zakonodajo takšno, kot jo imamo, ne, kjer nam polovico fitofarmacevskih sredstev niti ne dovoljuje uporabljati v Sloveniji, ki so dovoljeni v sosednjih državah, od katerih mi hrano kupujemo in jo potem tudi jemo. A ne? Pa ne, ker nam bi zakonodaja to preprečila, ampak zato, ker se zaradi mehnega obsega pridelave nekaterim ne splača registrirati nekega fitofarmacevskega sredstva za motovilc, ker ga imamo tiste 2 hektara, je ni nobene ekonomike. In ga nimamo. Ne? In greš pa potem na francosko nivo, pa vidiš tam hektare motovilca brez enega plevela. Ne? Mi pa to plevamo, tam ga pa sigurno ne. Ampak ta motovilc na koncu pride k nam pod enakim statusom, pod enako kvaliteto, kot je ta naš slovenski, ki ga mora pa kmet poplet. Ne? Na koncu se pa samo za ceno pogajamo. Ne? Ja, jaz ga lahko dobim iz Francije po, ne vem, evro kilo. Ne? Mi ga pa hočemo prodati po 3 evre, a ste vi zmešani. Ja, seveda, ker imamo drugačno tehnologijo. Mi ga moramo na roke, na kolenih poplet, to so ure, neomajeno. Tega časa je. Ne? In tako naprej. Pobiramo ga na roke, ok, to bi ga lahko tudi na stroj, kot ga tam, ampak vseeno. Skratka, so neke. Jaz trdim, da je slovenska hrana že iz tega zornega kota bolj varna, bolj zdrava, kot pa uvožena. Ker imamo manjši nabor sredstev, s katerimi sploh lahko nekaj špricamo, če smo že ravno pri tej zadevi. A ne? Lokalna hrana pomeni tudi kvalitetno hrano in pa tudi varovanje našega okolja. Ogljični vtis. Zakaj moramo hrano voziti iz celega sveta? A ne? Neka študija angleška kaže na dejstvo, da jabolko, ki pride iz drugega kontinenta, recimo v Evropo, ne, porabi za transport 1/3 svoje teže, nafte. Ne, toliko neke nafte samo za transport porabi. Če ga imamo pa mi v domačem vrtu, pa vemo, kaj to pomeni. Imamo kisik, ne, nam CO2 veže, imamo nimamo nobenega ogljičnega vtisa, ker gremo in ga trgamo, pa še malo smo na ravi, moramo ga porezati, saj malo migamo. Ne. Skratka, tudi za naše zdravje je to zelo pomembno. No in na koncu mislim, da je prav, da povemo tudi, da je trajnost verige tudi pomeni varnost hrane. In sam kot varuh sem že nekajkrat ponovil, da se bom kot varuh zauzemal predvsem za trajnost verige. To pa pomeni, da bomo partneri med sabo delovali tako, da bomo doumeli, da drug drugega potrebujemo, ne da jih bomo izkoriščali. Da Mercator Spar Tuš potrebujejo slovensko živilsko predelovalno industrijo in slovenskega kmeta. Ko bomo to doumeli, potem se varuha ne rabimo več. Potem bodo že poslovni odnosi, zakaj se pa Tuš in Luš lahko zmenila? Tudi za poslovni odnos, ki je prinašal pozitiven učinek za oba dva partnerja. Tam nima varuh kaj početi, varuh lahko samo promovira te prakse. A ne? Če bomo znali prepričati, in to je v bistvu moja naloga, motivirati te pozitivne prakse, motivirati deležnike v te prehranski verigi, k temu, da se bodo začeli med sabo partnersko obnašati. Partnersko, da bomo razumeli, da drug drugega potrebujemo. A ne? Ker potem pogodbe in tako bodo temu sledile. Kako pa to doseči? Verjetno imamo vsi ta vprašanje v glavi. Ja, samo verjetno, sam si predstavljam, da verjetno samo s pomočjo potrošnikov. Če bomo mi znali s takšnimi dogodki, kot je danes in stojnicami zune in tako naprej, slovenskega potrošnika prepričati, da je slovenska hrana tista, ki je bolj varna, potem, če bo slovenski potrošnik to hrano iskal v vseh trgovskih centrih, potem bodo ti trgovski centri to pač enostavno morali tam noter imeti. Bodo morali tam imeti. In po to sprejemljivih cenah. In se pogovarjati z dobavitelji, da jim te artikle pripeljajo. Mi lahko še 100-krat zamenjamo lastništvo ene trgovske verige ali druge ali tretje. Ne? Bo, če bo slovenski potrošnik hotel imeti v
Mercatorju, ne, ki je zdaj recimo lastnik Hrvaški, ne, če bo slovenski potrošnik tam noter hotel imeti slovenske žemlje, ja potem bojo tam noter slovenske žemlje. Nihče ne bo razmišljal, da ne bi jih postavil zato, ker je zdaj to hrvaški lastnik. Zato, ker je pa toki kapital tisti, ki bo k temu nagovarjal, ne, da bi se ta stvar razvila. In v Sloveniji imamo primere dobrih praks. Nekaj mlekaren, kaj jaz vem? Mlekarna Celeja, GSO Free, skratka, mleko, mlečni izdelki brez, kjer so tudi živali, niso krmljene z gensko spremenjenimi organizmi. Hvala Bogu, da imamo tudi te sisteme. Ne? Potem imamo, ne vem, mlekarna Planika, sveže mleko, ki je artikel, ki ga v slovenskih trgovinah morajo imeti. In se praktično v teh primerih, ki zdaj promoviram, ne, se praktično, ki veliko, se pogajajo, seveda se pogajajo, ampak samo do te mere, da bojo to mleko v trgovini imeli. In so tam najnižje marže, če že hočete. In so tudi najboljši pogoji poslovanja. Kaj vpliva na samo trajnost verige v Sloveniji? Kot sem že povedal, ne, vplivajo predvsem naš potrošnik, ne, kaj išče, vplivajo predvsem medsebojni odnosi in pa vplivajo seveda tudi naravne danosti, ki jih v slovenskem prostoru imamo. Varnost hrane, trajnost pridelave, samo oskrba v Sloveniji je majhna. Vsi vemo, da imamo tam nekje, na določenih segmentih smo na 30% zelenjava, ne, svinsko meso, morda sem zdaj slišal, pa me preseneti tudi ta podatek, ker včasih smo bili tam zelo dobri, na 35%. Žit nimamo niti pol. Ne. In me je presenetila tudi izjava zdaj, zakaj se sakiramo za to žito, ne, se itak nimamo dosti slovenskega žita, pač, ne, za neki kil pšenice se bomo sakirali. Seveda se bomo, za vsakega kmeta se moramo sakirati. Ne, in za vsak slovenski, za vsako slovensko pšenico in za vsak slovenski kruh se moramo sakirati. Ker ko tega enkrat ne bo, ga ne bo več. To je isto kot doma na kmetijah. Ko enkrat hlev zapremo, tam vredno te generacije ne bo več krav. Ne, ni to tako, malo bomo danes, jutri nas pa ne bo več. Ne, pa bomo potem spet malo krave kupili, pa spet malo mozli, pozabite na to. Ne. In tudi pri tej živilsko-predelovalni industriji in pri teh stvarih trdim, da se je pametno s določenimi sistemi, pri katerih pa vredno politika nima prav veliko prstov zraven, ampak mi kot pridelovalci, kot kmetje, kot zadruge bi se mogli zbrati skupaj in odreagirati na pravi način, na tržni način. Ne. Pa se lastniki se menjajo posod in bi bili pač zadružni sistem lastniki. Če nemo v sosedno Italijo pogledati, imamo odlično potrošniško zadrugo, Lega Coop, kjer pridelovalci pridelujejo, 4 milijone članov je v tej potrošniški zadrugi, kjer pridelovalci kmetujejo za znanega potrošnika in potrošnik ve, od katerega kmeta je neko hrano dobil. Tu so priložnosti, ki jih v slovenskem prostoru definitivno imamo. In nas še čaka kar nekaj dela, verjetno vse nas, ne, in šole, in varuha, in verjetno tudi ministrstva in tako naprej, da spostavimo pogoje in pa motiviramo vse deležnike, da se do tega pride. Se bomo počas šli proti koncu. Pa lahko pustimo tako, da iz dobrih poslovnih praks, kot zaključni slajd pa bom poskušal razložiti, zakaj gre. Med posameznimi deležniki v slovenskem prostoru vlada kar nekaj pozitivnih praks. Vse slovenske trgovine imajo neko promocijo slovenske. Vse vele trgovine v Sloveniji imajo neke promocije slovenskega, pa začnimo s Tušom, no, ker imamo že ravno gospod Ireno tukaj, sicer po drugi liniji. Ne. Spoštujmo, kar je naše slovensko, ne. Potem, ne vem, ima druga trgovska veriga 100%, no, slovensko, pa tretja Slovenija moja dežela. Ne. Skratka, vse to so neki sistemi, ki jih je za podpret, ki jih je pametno motivirati, zato ker vsi podpirajo slovensko pridelavo. Po drugi strani imamo pa še en kup nepoštenih praks. To so pa ne, ta druga temna plat teh naših odnosov. Ne. Temna plat seveda je pa en kup stvari, ki so zapisane tudi v kodeksu, ki so jih tudi podpisali, pa se jih žal ne spoštujejo. Ne. Zato ker kodeks je nek sistem gentleman agreementa, ne, ni nek dokument, ki bi bil zavezujoč, naj bi pa bil, ne, malo na moralo, pa lahko včasih potrkamo in to zdaj kot varuh tudi počnem. A ne. Nepoštene prakse, katere so v Sloveniji. Ja, to, da ne spoštujemo neto cene, da zamujemo s plačili, ne, da zahtevamo neke dodatne rabate po neki, ne, za to, da je izdelek na polici, pa logistični rabat, pa super rabat ena, ki nobena ve zakaj, pa super rabat dva, ki spet nobena ve zakaj, pa otvoritveni rabat 10 let, ne, ja, jasno, ko pride nek nov poslovni partner v neko trgovsko verigo, razumeš, da imaš nek otvoritveni rabat in tako, ok, je stvar
malo sprejemljiva, ne pa 10 let, ne, ali pa 5 let. Ne. Skratka, inovativnost v tem smislu pa včasih res ne poznamo ja. Pa moram reči, da se te nepoštene prakse, moram biti pošten, ne izvajajo samo v trgovinah, gre po celotni vertikali. Ne. Zadruge, živilsko-predelovalna podjetja in trgovine. Ne. Moramo biti kar pošteni. Ni tako enoznačno, ko so me nekateri včasih tudi kot varuha spraševali, kdo je tisti, ne, zdaj, ko sem nastopil, kdo je tisti, ki je najslabši igralec in so bili poredno vsi, ki so me spraševali, ki so poznali mečken mojega življenjepisa, prepričani, da bom pokazal s prstom, ne, trgovina. Ne upam se tega narediti, ker je tudi prej kaj za postoriti, ne, tudi na kmetih, na živilsko-predelovalni industriji, na zadrugah in tako. Ni samo trgovina tista. Ne, in te nepošteni odnosi pa govorijo o tem, da v bistvu s tem zgubljamo priložnost, zgubljamo kapital na tej prehranski verigi. Zakaj? Vsak procent, ki se prelije v neke tuje žepe kot dobiča, ne, izginja iz slovenskega prostora. Na zadružnem posvetu v Portorožu je bila lušna debata, kjer so vsi trgovci promovirali, ne, dajte več rastlinjakov, dajte več narediti. Mi bomo vse odkupili seveda po primernih cenah in primerno kvaliteto, samo dejte. Ne. Po drugi strani, potem sem pa kot varuh posebej pojasnil nekatere dejstva, ne, da če mi od neto cene, ne vem, vzamemo na koncu 10% zaradi nekih super rabatov in tako naprej, je to toliko in toliko hektarov rastlinjakov vsako leto. Neka kalkulacija, ki sem jo tako na prst naredil, mi kaže na njih 3-4 hektare rastlinjakov vsako leto, ki samo preko teh super rabatov nekam letijo iz žepov kmetov. Ne. Če bi imeli rastlinjake, potem bi imeli več lahko daljšo predelovalno sezono, več paradižnika, zgodnejšo solato, ne, ali pa že pozim neko predelavo solato in tako naprej. In bi tudi v tem segmentu lahko pri samih vrtnarjih ne, pridelali, bi imeli večjo samooskrbo. Zakaj toliko o vrtnarstvu govorim? Zato, ker je samooskrba najnižja in zato, ker sem tudi po duši vrtnar. Tudi moja agronomska strast je ravno pridelava zelenjave. Ne, in jo tudi najbolje poznam. Ampak ok, pri žitih ne rabimo rastlinjakov, rabimo pa nove hektare, rabimo novo tehnologijo, rabimo namakalne sisteme. Tudi v Sloveniji. Pustimo lansko leto, je bilo eno ekstremno mokro leto. Jaz sem prepričan, da takih še enih 10 let ne bo. Leto smo pa že imeli mal prvih znakov suše, zdaj jo ni. Ne? Smo pa že imeli prve znake suše. Ravno takrat, ko se je žito recimo prek Murju polnilo, ne, bi bilo zelo dobro tista žita namakati. In bi imeli boljšo kvaliteto in boljše pridelke. Tako, jaz mislim, da sem svoj čas porabil, se zahvaljujem še enkrat za povabilo, za potrpljenje in za poslušnost in se seveda že zdaj upravičujem, ker ima nekatere obveznosti me silijo dalje in vas bom počasi zapustil. Tako da še enkrat hvala lepa in z veseljem še kdaj.